katerimi je pa barvami tukaj ti sliko? Udar sem dobil barve, ki so oljne barve, ki jih lahko mešaš z vodo. Pravzaprav gre za oljne barve, ki imajo noter medije, ki jih lahko v bistvu potem bereš ali pa mešaš z vodo. Ne. Pigmenti so vrhunski, če zelo razrečiš recimo to barvo, zelo lepo delujejo kot nek akvarel. Lahko pa tudi delujejo, mislim, čisto pastozno, oljna barva, kjer pač rabiš terpentina, ne drugače. Stopiš pravzaprav to barvo ali pa umiješ čopiče z njim. Barva se vseeno kar dolgo suši. Naprimer, koliko je to kar dolgo? Recimo teden, dva, celo, odvisno od kako pastozno je nanešeno. Te kobra barve Talensove so zelo zanimive, no, malo drugače se obnašajo kot klasične oljne barve. Imajo pa, tako kot sem že omenil, zelo dober pigment. No, se mi zdi, da je druga specifika je sušenja, ne vem, mogoče se vseeno hitreje sušijo kot klasične, bolj na trenutke delujejo tako kot akril, čeprav vseeno to seveda oljna barva. Tehnično ne vem točno kakšna mešanca je to, da se tako obnaša, ne. Ampak sigurno so neki mediji noter, ki naredijo nek film čez to podlago, ki je že gor na sliki. Ko vem, da imaš tudi ene take hude obrabljene čopiče, ampak kaj pa si kle uporabljal? Tule sem dobil tudi udar, to je ful reklama zdaj, ampak v trgovini Art so mi ful šli na roko. Mislim, presenetili so me in so mi podarili Talensov paket čopičev, ta serija Rembrandt čopičev, ki so fantastični. S kakšnim pa ti raje delaš? Ali vse? V bistvu mi je čisto eno, ne, in zato imam pa toliko čopičev tudi takih, ko so že morda že zastrana, ne. Takrat, ko ustvarjam, jaz se niti ne sprašujem, ne, kakšni so čopiči. Ja, sem z unimi res drgneš, se pa ni več nič gor vlak sploh. Ja, z enimi res drgnem. In potem nastane taka suha, bi rekel, zablurana linija, ne, ki ti dejansko lahko to uporabiš, no, tako kot z neko ne tako pastozno barvo. Jaz s takimi suhimi čopiči res dejansko včasih senčim, kot da bi imel svinčnik. Zato jih imam, no, če je prehudo, jih na stran vržem. Se pravi, ti klele vidim, da imaš tablico zraven, a ne? To mi moraš še tudi povedati. Ja, načeloma si pomagam kar direktno s tablico, ker lahko hitro povečuješ, kakšne detajle povečaš in dejansko jaz večinoma slik samo preslikam. Tisto skico si naredim kot digitalno podobo, a ne? Zmontirano fotografijo ali pa fotografijo sama, a ne? In bolje preneseš s svinčnikom gor na platno? Ja, včasih si s svinčnikom pač pomagam, zatem prenesem to neko risbo na platno in gledam motiv, ki je na tablici ali pa celo na mobilnem telefonu. Kako je nastala ta slika? Kaj si mogel narediti najprej? Hotel sem narediti malo tako nadrealistično sliko. Vzel sem par fotografij, ki sem jih potem izrezal digitalno in jih potem razvrstil v neko kompozicijo. V zadje recimo prizor iz 70-ih let, tako da v bistvu v zadje Cleveland, v spredje en bager iz tržnice, je sneg basal pred leti, pa nogometaš, nek poljubni, ki se meče za žogo. Pa ta napis. Rad se igram s temi deljenimi besedami, ne. Recimo, mal ta, mal ona, ne. To bo recimo besedna igra. Malo ta, malo ona, ne. Mal una. Mal una, ja. Tako da ja, tu gre za neko igro, za neke elemente, ki sem jih včasih na nek način naključno dal skupaj, na nek način pa potem ta izbira včasih prinese čisto nek drugo sliko, drug pomen, drugo branje, ne.